Dobro jutro vsem, ponovno sva na novi dogodivščini, tokrat se ta imenuje Mladi vrh. To je ta vrh pri Starem vrhu, kjer je bolj znano smučišče. Parkirala sva tle na tem mestu, tako ob stran se da potisniti nekaj avtov. Drugače do tega mesta lahko pridete v bistvu iz dveh smeri. Ena smer, kjer midva nisva prišla, je tle od parkirišča za Blegovšče greste gor, pa pol mimo Koprivnika, ki je tudi naša sotočka. Ampak midva sva prišla iz druge smeri, ker naju je pač navigacija tam dala. Iz Selške Sore ali nekaj takega. Zdaj pa nadaljujemo v to smer. Samo malo palce še moram vzeti. Takoj pokažemo. Za vse kažemo toliko, ko pa če niste tle bili, da bo vam čim bolj enostavno, da bi se vas čim več odločilo delati tole lepo soto radioamatersko. Hotel sem še to povedati, midva sva prišla iz te smeri gor. Tale cesta gor je že videla lepše čase, da se še peljati, ampak je zelo tak grob makadam, bom rekel bolj sprana cesta, no, kot kaj drugega. Da se peljati, če imate malenkost višje avto, tudi z nižjem bi prišel, ampak pazljivo, počasi. Tle gor piše, kaj piše med gorami, to ne vem, kaj pomeni, verjetno ime neke poti. Pa nadaljujemo proti Mlademu vrhu. Zdaj, jaz sem čisto prvič tle, ta Mladi vrh se mi je tudi izmikal še pa še. Imel sem ga v planu že pred leti, ko sva bila na Blegošu, pa sva še pol Koprivnik upravila, ampak takrat je bilo toliko soparno in vroče, da enostavno nisva šla pol naprej še tega narediti. Pa nekako, bil sem še enkrat vmes na Blegošu, tej sem šel sem gor, pa sem gor malo dlje časa bil. Tudi taj nisem sem šel. Skratka, danes je pa napočil priložnostni dan. Malo so spet bolj v stiski, no pač Boža ima še službo popoldan, oziroma zvečer, da rečem. Tako da imamo še namen eno soto tudi narediti, koliko pa zadnjič. Zdaj, kakor so meni povedali, približno 1 uro hoje, upam, da je manj. Gor na vrhu pa ne mislim, da biti ne vem kako dolgo. Toliko, smo pa 12. novembra 2025 in lovimo še čisto res zadnje dneve pred kakšnim snegom. Mogoče bo že v soboto na tej višini skoraj sigurno. Vsaj po naših modelih, ki se še niso vsi poedinili. Eni dajo sneg, eni malo manj, eni nič, tako da različni modeli trenutno različno kažejo outpute. Vsekakor pa verjetno tle je čez 1300 metrov tale Mladi vrh in bo verjetno pobelil. Zaenkrat toliko. Scena tle je več ali manj podobna. Po teh prvih uvodnih korakih pa vidim, da že Boža kar fajn grize klanc. Boža, a imaš klanc? A imaš klanc? Okej. Torej jaz pospravim za tole kamero in še jaz zagrizem tle gor. Živ zaenkrat. Ta prvi klanc je pa res kar konkreten, ampak hitro spet pridemo do tega platojčka, da se malo nažijemo sape, tam pa že vidim spet naslednji. Zelo strm predel. Mogoče se gre pa naokoli. Označeno je že naokoli. Tukaj gor je tudi kar konkretno. Ampak označeno je očitno okoli. Okay. Fino, suho je.
listje šumi. Idealno. Aha, nisem povedal, avto mi kazal 6 stopinj. Kje pa si? Aha, tam dole. Božo sem zgubil. Že mi je pobegnala. Aha, tam nekje jo slišim. Evo je. Ja, snemanje teh videov zahteva nekaj časa. Pa mi pa pobegne naprej. Po tejle lušni jasici, obsijani sončkom, že pridemo do naslednjega smerokaza, ki nas usmeri spet navzgor po nekem kolovozu proti Mlademu vrhu. Radioamaterska oznaka Mladega vrha je Sierra 5 skozi Charlie Papa 006. Nadaljujemo po zelo temnem kolovozu gozdnem, sledimo oznakam na drevju. Na tem križišču nas usmerijo. Kako pa veš, da je levo, a si kaj videla? Tle gor, tako da so prav. Pravilno, Boža. Zdaj uradna pot gre tle okrog, ampak midva sva že zaenkrat sekala kar gor po gozdu. Tako da bova še enkrat kar tlejo gor direkt užgala. Navzdol pa pol verjetno okrog. Tle gor na vrhu, kakor gledam, bo pa že pa kmalu tale Mladi vrh. Tako da bo tale kar hitra varianta. Tle vidim, da se veliko z motorji vozijo. Z temi krosarji verjetno. Je to vse od motorjev. Ali pa so mogoče kako hlodovino vlačili, sem bolj mi to liči na motorje. Ne vem, nekaj od tega dvojega. Po tej premagani gozdni strmini sva se vrnila očitno nazaj na potko in tam gor se že nakazuje vrh današnje sote, ta prve. Po tem zadnjem klancu gor, premaganem, kjer by the way Finder si že navzgor, zaradi listja pa mokrih tal, sva še pa samo par korakov oddaljena od vrha, vidim že klopco gor. Naj sam to zravnam sliko. In tukaj se že vidi vrh. Vrh Mladega vrha. Bom pogledal na uro, koliko sva porabila, tokrat ne bom pozabil. A pogledaš na uro, koliko je? 10:38, 10:10 so šla gor. Se pravi 28 minut je. Ok. In razgledi so že kar konkretni. Tudi skozi to drevje, ja. Lepo. S56 Ljubljana, Fala Izola, ti si bil najbolj močen kot vedno na tem koncih. 5-9 si, drago, hvala za 70. Ja, tebi tudi hvala, živijo srečno. Živijo, kdo še bil? 6 IHX. IHX, IVG, tudi 5-9. Enako 5-9, lepo se ve, da se slišimo pa že. Ja, živijo, še kdo? Sierra 5-7 Delta. O, Miloš, boljše kot pa na 2 metra, 5-9 čistih. Ja, či si tudi boljši, 5-9 živijo.
Živijo, S57S Portable. S57 Soča, Soča 57 Soča Portable Sota. S58 Mike Tango. Edo, kristalnih 5-9. Ti si 5-9, hvala še za tole, pa uživajte. 7-3. Ja, hvala tebi, ko si se pribeksal na 70. S57S Portable, Charlie Papa 006, Mladi Vrh. Zadnji poziv, Soča 57 Soča Portable, Ceko Sota. Hvala vsem, 7-3 zaključujeva. Sklepna misel. Uspešno upravljena aktivacija Mladega Vrha. Ker je bil zelo leden veter skozi kosti, sem se odločil, v bistvu sva se oba odločila, da skrajšava samo na UKV zveze. Zvez je dovolj, hvala vsem, ko ste se oglasili, Vili, hvala še enkrat za koordinate in mislim, da mi je že tudi enkrat zvone poslal, pa si mi jih nekam založil. V glavnem, vrh je poraščen, tako da je malo problem s nekimi kratkovalovnimi antenami, kako vertikalko bi se še dalo skozi potisniti. To je pa tudi vse. Tako da sem jaz, ko sem tale Slim Jim svoj na polagalki skozi tiščal, skozi zapletel se noter v veje. Nekako sem pol najdel en položaj, kjer se antena ni dotikala listja. Drugač, nič kaj zahtevna pot, zdaj ko se spuščava navzdol, sva šla okrog lepo tam po uradni poti, je mnogo lažje kot pa prej, ko so šla direkt gor. Tako da v suhem vremenu recimo direkt gor pa pol okrog nazaj lepo po tej poti. Je čisto redo, ja, Boža? Kakšno jasico? Srnič nima. Jaz se gor na vrhu si nekaj poslikala tistega srnjačka. Si? Ok. Kaj še naj povem? Nič. Lepo je, lepa jesen je, evo, poglejte, listje šumi lepo. Sneg se sicer približuje, ampak danes ga še ni. Moram res priznati, da nisem pričakoval vetra, ampak očitno je konfiguracija hribov, dolin in kombinacija tega prispela, da je malo tale jugozahodnik skozi udaril že, če je to jugozahodnik. Tle, ko pa zdaj hodila, pa čisto nič ne pika. To bi bilo od Mladem Vrhu. Vesel sem, da je odkljukan in greva na naslednjega še danes. Imejte se lepo, zaenkrat lep pozdrav od naju z Božo.